Študent je biomedicinske tehnike, lahko v naših laboratorijih v sklopu raziskovalnih nalog raziskujejo, kako električni pulzi vplivajo na bakterije. Pogledali si bomo pripravo vzorca bakterij in ga tretirali z električnimi pulzi. S takšno metodo, ki pravimo elektroporacija, lahko tretiramo najrazličnejše celice, od bakterij do celičnih linij. Prav tako je uporabna pri ekstrakciji proteinov ali biogoriva iz alg, uporabimo pa lahko tudi pri podaljševanju svežine prehrambenih izdelkov.